Še zadnja novica. Vlada je na današnji seji sprejela sklep, da Ministrstvo za kulturo razdeli tudi na področje delovanja. Tako imamo po novem Ministrstvo za arhitekturo, Ministrstvo za gledališko umetnost, Ministrstvo za literaturo, Ministrstvo za glasbo, Ministrstvo za ples, Ministrstvo za slikarstvo in Ministrstvo za film. Ministri bodo danes zasedali prvič. Naša trenerska ekipa je že na osnovni šoli Gorica Velenje, kjer bo zasedanje potekalo. Šola se že vrsto let ponaša z nazivom Kulturna šola. Po dosedaj zbranih podatkih še ni povsem znano, ali bo srečanje potekalo živo ali preko videokonference. Ministrom želimo uspešno zasedanje. Joj, jaz pa zdaj tukaj s temi čopiči pa ckarjem. Pa ravno kar si ministrica postala, gospa Čopičeva, gospa ministrica za slikarstvo. Halo, halo, a se slišimo? Me vidite? Ja, lep dober večer. Sem gospodična Vejca, nova ministrica za literaturo. Pozdravljeni. Moje ime je profesor Četrtinka, dirigent, tenorist, skladatelj in glasbeni pedagog. Minister za glasbo. Vedno sem pripravljen za kak zubaven duet ali tercet. Oprostite, gospod Četrtinka, niste sami. Dovolite, da se še jaz predstavim. Sem ministrica za ples, gospodična Gibka. No, jaz sem pa novi minister za arhitekturo, Drago Peka. Dragi kolegi, arhitektura je srž kulture. Delo arhitekta so večna, kot je Rim, večno mesto. Ja, če ga ne zruši potres, se vidite, kako na zadnje čase trese. Mimo grede, sem ministrica za gledališče, gospa Oder, in se upravičujem, ravno sem iz vaje za predstavo. No, če je potres, potem tudi gledališča ni. Oh, mi gledališčniki lahko igramo kjerkoli, kot so to počeli že stari Grki, ki so imeli gledališča kar na prostem. Potem pa piše, zaradi slabega vremena predstava odpade, sploh pa draga kolegica, ministrica Oder. Zamujate, pa še nesramno mi segate v besede. Mi smo že začeli z resnim delom, prosim, da me ne prekinjate, zdaj je beseda moja. Torej, da nadaljujem. Delo arhitekta je zasnova zgrad, cest, naselji hiš, popravlja že obstoječe hiše in gradi nove. Zato obstaja cela procedura, od zamisli, risbe, načrta do uresničitve. Poglejte samo Ljubljano. Le kaj bi bilo brez Plečnikovih križa, pa tromostovja, tržnice, stadiona. Ja, gospa Vejca, ministrica za literaturo, tudi vaša knjižnica, Nuk, kot jo imenujete, je njegovo delo. Robo Vodnjak v Ljubljani, ki stoji pred magistratom, čudovito delo, ki prikazuje tri slovenske reke, Savo, Krko, Ljubljanico. Naše pake sicer ne omenja, pa saj vsi vemo, da se paka izliva v Savinjo, ta pa v Savo. Ko smo že pri reki paki, saj imamo tudi pri nas arhitekte. Kar velenjsko promenado si poglejte. Zasnoval je domačin Dejan Lah in na mednarodnem natečaju je bila izbrana za najboljši projekt v kategoriji prostorskega načrtovanja. Parok Poles, tudi našim goriškim škratom je dal podobo. Ni le arhitekt, ampak vsestranski umetnik. Kdo ne pozna njegovih književnih del za otroke? O malem mastodontu, o Janskem škratu in drugih. Kot sem že rekel, dela arhitekta so večna. Le katero področje v kulturi je pomembnejše, kot je arhitektura. To je z moje strani zaenkrat vse. Hvala lepa. Dragi kolega, pomembnejša je glasba. Zagotovo, glasba ali muzika je premišljeno, urejeno in oblikovano zaporedje tonov, zvenov in šumov, urejenih v melodijo, ki je podprta s harmonijami. Praviloma je takšna glasba
všečna za uho. Branje not je zame španska vas. Draga kolegica, glasba je platonični ideal, ki izvira iz višje resnice. Praviloma je sestavlja petje, inštrument, oponašanje zvokov ali ritma, ustvarjajo pa jo skladatelji. Ustvarjajo jo glasbeniki, oni pa jo izvabljajo iz glasbil ali pa ustvarjajo z lastnim glasom, ali pa kar s pomočjo elektronskih glasbil. Tudi jaz sem skladatelj. In poleg tega učitelj najbolj nadarjenih mladih glasbenikov. Če mi ne verjamete, jim lahko sedaj prisluhnete. Samo malo. Mi, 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 mi. Če si na, pa če si to in če zapiše, boš jaz nevesto.
Bravo, bravissimo, kako fortissimo. Tako izvedena glasba je za ušesa umetniški presežek in zaradi tega zagotovo najpomembnejša umetnost. Torej, na prvem mestu. Glasbeniki so tudi največji zvezdniki. Kaj? A Ronaldo je glasbenik, jaz sem pa mislil, da je fuzbaler. No, poslušajte. V operi se glasba poveže z gledališčem in v baletu s plesom predlagam, da na drugo mesto za to postavimo gledališče in na tretje mesto ples. Hvala lepa, to bi bilo z moje strani vse, prepričan sem, da se strinjate. Seveda se, popolnoma se strinjam, sem z vami. Ja, seveda. No. Jaz se opravičujem, resnično se opravičujem. Doma imam tako slab internet, da se nikako nisem mogla prej vključiti v videokonferenco. Gospa ministrica za slikarstvo sem, gospa Čopičeva. Pa še čopiče sem čistila, da se mi ne zasušijo. Se mi je zdelo, da voham razrečilo. Oh, no ja, pa sej se hvalite, da imate absolutni posluh. In zdaj bi pa radi rekli še, da tudi vohate bolje kot mi vsi ostali. In to celo nadaljavo. Oj. Glasbeniki znajo biti tako naduti. Če sem že začela, bi rada še nadaljevala. Že jamski človek je slikal na stene in poznamo stensko slikarstvo, slikanje na platno, freske, mozaike. Slikarstvo je bila prva umetnost. Svet je poln barv. Brez barv bi bil siv in pust. No, vi kot vidimo ste čisto dovolj barviti. Ena najpomembnejših slikark je Ivana Kobilica. Vsi poznate njeno kofetarico, pa upodobitve vsakodnevnih opravil Maksima Gasparija, pa da ne govorim o sejavcu. Ja, res, to se pa strinjam. Slikarji so zelo pomembni. Če samo pomislim, kako dolgočasne bi bile otroške slikanice, če jih ne bi ilustratorji tako lepo upodobili. Brez Marije Lucije Stupica, Jelke Rajhman, Boža Kosa, Marjam Namančka in drugih res se strinjam. Ja, res je. Joj, kako rad sem imel Zvito Repca Mikija Mustra. Gospa Čopičeva ima prav. Kar so arhitekti mogočnega zgradili, so slikarji čudovito poslikali. Oboje se prepleta, arhitektura in slikarstvo. Ja, no, zdaj pa prosim jaz za besedo. Hvala. No, dragi pevci, le kaj bi vi peli, če vam pesniki ne bi napisali besedila? Pa ne mislim enega stavka, ki ga potem ponavljate kot stara plata, oprostite izrazu, ampak tako pač je. Književnost, literatura ali slovstvo je umetnost, ki ima za izrazno sredstvo besedo. Poznamo več književnih zvrsti, vrst, žanrov in na našem ministrstvu se bomo seveda posvetili vsem žanrom. Pripovedništvo ali proza poznamo od A do Ž vse. Anekdota, bajka, basen, citat, črtica, drama, esej, groteska, kratka zgodba. Dolga zgodba? Ja pa ne, no. Sem pri črki H in D, ne prekinjajte me. Torej H, humoreska, legenda, novela, povest, pravljica, roman, slika. Čakajte malo, jaz sem ministrica za slikarstvo. Slikanje je moje področje. Ja pa, kako smo nevedni, no.
Ja, tako dalje, do življenje pisa biografije. In v mojem mandatu bodo življenje pise pisali upokojenci. Imajo veliko časa in snovi za pisanje. Zelo pametno, ja, se strinjam. A ne bo več težav s pogrebnimi govori. Naslednji žanr je pesništvo ali poezija. Sem sodijo balada, ep, gazela. No, a ima kdo kaj pripomniti o gazeli? Kaj, prosim? Sprašujem, zdelo se mi je, da ste želeli nekaj povedati o gazeli. Ne, hvala. Na gazele se pa res ne spoznam. Na kmetijah v okolici Velenja imamo kure in jelene. Gazel še nisem zasledil. A mislite, da živalskim vrtu jih pa imajo? Ahahahaha, to je pa res smešno. No, naj nadaljujem. Glosa, haiku, himna. Našemu kulturnemu prazniku v čast smo slišali himno, mi pa nadaljujemo. Oda, elegija, ljubezenska pesem, pripovedna pesem, romanca in sonet, čigar veliki mojster je bil naš France Prešeren. Bil velik teden je v soboto sveto, ko vabi molit božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem, Ljubljana. V Trnovo, tja sem uro šel deseto. Oh, Trnovo, kraj nesrečnega imena, tam meni je gorje bilo rojeno, od dveh očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla iskra je ognjena, ki ugasnice ne da z močjo nobeno. To je bila krasna interpretacija. To trpljenje, ta ljubezen, kar vidim impresionistični motiv slike. Ja, in še zadnji žanr, dramatika. Ta pa dobi nazorno podobo šele na odru in je tesno povezana z gledališčem. Torej, zvrsti dramatike pa so tragedija ali žalo igra, komedija, veselo igra in drama. Na ministrstvu imamo vizijo. V vsak slovenski dom vsaj enega pesnika, pisatelja ali dramatika. Hvala. Oh, se popolnoma strinjam z vami, kolegica Vejca. Predvsem dramatika vsak dom. Seveda, v gledališču spada tudi režiser. Oseba, ki usmerja igralce, jim daje navodila. Njegovo delo ni enostavno, saj vemo, kako znajo biti igralci muhasti. On je tisti, ki nadzira celoten potek igre z umetniškega in tehniškega vidika. No ja, če je to naporno, da sedi v stolu in kriči na igralce, res hud napor. No. Le čevlje sodi naj kopitar. Iz Prešernovega soneta, apel in čevljar. Krasno! O, nekaj literarnega znanja ste pa le odnesli iz šolskih klopi. Ja, zato tudi šole imenujemo Hram učenosti. Zresnite se,
Oprostite, kolegi, ampak delo režiserja je zelo naporen poklic. Režiser usmerja igralce, kaže način igranja. Njegove zahteve so jasne. Seveda pa brez igralcev tudi ni gledališča. In poklic igralca je enako zahteven. Veliko je učenja na pamet, pa vaj, nastopov. Igralec mora imeti odličen spomin, sposobnost opazovanja, sposobnost pretopiti se v drugo osebo. Zato je potrebna vaja in pa seveda talent. Brez talenta ni nič. In nikar tudi ne pozabimo na lutkovno gledališče. Saj ste sami videli, kako so tudi lutke imenitne. Res je, delo režiserja in igralca je naporno, ampak delo plesalca in plesnega učitelja je pa pravo trpljenje. Plesni učitelj vzgaja, uči, oblikuje osnovni odnos do kulture in kulturne dediščine. Osnova njegovega dela so koreografije in raznovrstne plesne zvrsti. Organizacije vadbe brez plesalca ni plesnega učitelja. Plesalec pri svojem delu uporablja svojo opremo, plesno opremo, obvladati mora teorijo športa, gib. Vse pa je povezano z velikim psihofizičnim naporom. Zelo hud psihofizični napor. Res mora biti naporno dvigniti tistih nekaj 30 kg, kot jih ima plesalka. Saj so jih same kosti. Zelo rada bi vas videla, dragi kolega, ko bi na eni sami predstavi dvignili 30 kg, kot pravite, najmanj 20-krat in to v špic copatih. Pa stalih sicer pa bojo moje baletke z veseljem pokazale, kaj znajo. Prvo kepo kotalimo, ta za okroglo glavo bo. V nos korenček posadimo, gumbek črni za oko. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenček, gumbi, metla, lonec. Kepo kotalimo, trebuh velik ma snežak. S ogljem gumbe naredimo, suknjič nosi naš junak. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenček, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Kepo kotalimo, ta bo pa nam isto nuk. Čivljev tudi sploh ne rabi, saj ne hodi naokrog. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenče, gumbi, metla, lonec, dajmo skupaj vsi. Mi delamo snežaka na kupu kepe tri. Korenče, gumbi, metla, lonec. Plesalca je naporno, opravlja se večinoma stoje, usmerjeno je na posamezne zvrsti plesa, naprimer klasični balet, sodobni ples, družabni plesi, folklora. Poleg vsako vrste vadbe plesalec vadi še za nastop v večerni predstavi in za predstavo, ki bo naslednja, hodi na audicije, na nastop v kakšni drugi predstavi. Skratka, delovnik ima dolg in zelo naporen. Dragi moji kolegi,
Tudi pesnik Niko Grafenauer je napisal pesem o plesu. Niko Grafenauer, ples. Ples je bolec s perutnicami gibov in san do neba. Pripet samo še s konicami prstov na tla. Po prostoru z vrtincem lebdi kakor vase v klet. Okrog njegove vsi kroži svet. Ples je šum lahkotnih tančic, mehko tkan in se kot iz zapredka samih meglic izvija na dan. V njem ravnovesje lovi že stoletja, lepota iztežnosti in nebovzetja. Večina plesalcev začne plesati že v otroštvu. Sama se spominjam prvega srečanja s plesom, z baletom. Ha, pa da se spominjate, zanimivo. Vsem tega ni preteklo veliko časa. Ko sem bila majhna deklica začarana, sem gledala predstavo Vrag na vasi, v kateri sta plesala plesalca Pino in Pija Mlakar. Ali pa Labodje jezero, solo umirajoče labodke. A je imela labodka ptičjo gripo ali koronavirus? Sveta preproščina. To je pa res za luno, kolega. Je kdo od vas videl ministra za filmsko umetnost? A se je že sploh priključil? Je že z nami? Mislim, da je pred pol ure iskal kamero. Kaj pa kamero? Vse je dovolj računalnik. Ja, kaj je? Saj sem že tu. Gospod Movi, minister za film. Pa res ne razumete nas, filmarjo. Nehajte si tnariti. Saj sem za vse sam. Nosim kamero, iščem glasbo, scensko predlogo, literarni tekst, iščem igralce, pa plesalce, pa pevce, pa režiserje in tako dalje. A no, dejte, no, dejte. Nehajte se smiliti samemu sebi. V resnici, pa filmar je vsako dobro knjigo na film spravite, da ljudem ni treba brati. To je sabotaža prve vrste. Kolegi, zelo preprosto je. Za dober film potrebuješ temo, pištolo in pa najpomembnejše lepo golo žensko. Film je umetnost gibanja in to sedma umetnost in kot taka najbolj razširjena oblika zabave, torej najpomembnejša, na prvem mestu v kulturi. Osnova je pa fotografija. Njegov osnovni žanr sta komedija in drama. Torej, nehajmo dramatizirati in se pripravimo za fotografiranje. Ja, takoj bo v redu takole. Zdaj niste v kadru. Res? No, pa zdaj? Sicer ste pa videti kot komedijanti, ne kot ministri. Sploh veste, da smo imeli filmsko igralko v Hollywoodu. Ita Arina je bilo ime, njeno umetniško ime. Sicer pa je bilo ime Ida Kravanja. Nastopala je z mnogimi znanimi filmskimi umetniki. Pa naš prvi film na svoji zemlji, čista klasika. Pa večno mlada filma Vesna in Cvetje v jeseni. Pa naši režiseri, kot so Štiglic, František Čap, Čeh, pa mlajši Okorn in njegov film Pisma svetemu Nikolaju. Pobirali so nagrade, še zdaj jih pobirajo, če to ni prvo mesto v kulturi. Pa cel kup kvalitetnih mladinskih filmov. Čisto pravi Gusar, Poletje v školki, Kekec, Ko zorijo jagode, Gajin svet, Sreča na vrvici in še in še. Ja, mi bomo imeli srečo danes, če se bomo fotografirali. Prej vas bi jaz naslikala. Film je čista zabava, je fantazija in resničnost. Je više kulturne umetnosti. Pri njem sodeluje cela armada ljudi. Režiser, igralci, tudi pevci pa plesalci. Producent, direktor fotografije, snemalci, scenograf, kostumograf, glasbeniki. Sploh ne vem, zakaj vam to vse razlagam. Kregate se, kdo je bolj pomemben. Brez ljudi, ki ustvarjajo film,
sam pa ne morem nič. Nič ne morem brez dobre zgodbe, ki jo napiše pisatelj. Nujno je, da je podprta s filmsko glasbo, ki jo ustvari kvaliteten skladatelj. Sceno mi načrtujete vi, arhitekti. Brez dobrih igralcev pa plesalcev pa je itak vse za manj. Vi se pa kot majhni otroci prepirate, katera izmed umetnosti je najpomembnejša. Minister Četrtinka, veste, za vašo glasbo sem naredila čudovito plesno koreografijo. Ravno danes sem končala skice za kostume. Mislim, da bo gledališka predstava čudovita. Tudi jaz sem model za sceno že izrisal. Končno jo lahko začnemo izdelovati. Daj samo še upamo, da se bodo zdravstvene razmere toliko izboljšali, le da bomo končno začeli z vajami v živo. Upoštevati bo potrebno varnostno razdaljo, les v parih odpade, brez ljubega zdravja pač ni nič. Ne slik, ne pesmi, ni česar. Pa smo spet na začetku. A vidite, zaradi te kolone, se pravičujem, korone, je zdaj vse narobe. Torej, fotografiranje prestavimo na boljše čase, ki zagotovo kmalo pridejo. Do takrat pa... Ja, berite pesmi, pravljice, zgodbice. Plešite, se vrtite. In vse to. Ob dobri glasbi pa seveda pojte glasno in iz srca. Vendar ne tako, da bodo stene popokale. Ker ogromno časa preživimo doma, si svoj kotiček naredite udoben. In tam naredite domače gledališče z lutkami. Lahko pa napišete igro, v kateri ste vi glavni igralec. Pa kakšen dober film poglejte in se vsem tem veliko smejte. Svet boste videli v lepših barvah. Ja, ja. Skupaj zmoremo vse. Drage učenke in učenci, drage sodelavke in sodelavci, dragi profesori, učitelji in vzgojitelji, dragi ljubitelji kulture. Danes ste posebili umetnost, arhitekturo, ples, film, glasbo in slikarstvo. Brez vas in njih bi bilo življenje dolgočasno. Kultura v naša življenja, v naša barve, nas bogati in razveseljuje. Mnogokrat pa nam ponudi tudi ogledalo naše družbe. Slovenija je edina država, ki kulturo praznuje z državnim praznikom. Na ta dan slavimo poleg kulture jezika, poezije, umetnosti, tudi kulturo v najširšem pomenu. To so odnosi med nami. Od kulture dialoga, sprejemanja drugačnosti in svobode govora. Kulturo ustvarjamo vse življenje. Šola že v otroštvu tlakuje pot do visoke umetnosti. Tukaj se rodijo in palijo mladi pesniki, pisatelji in dramatiki. Z glasbo si odpirajo vrata v svet raznolikih ritmov in barvnih odtenkov. Šole so hrami vseh zvrsti kulture in učenosti. Omogočajo nam, da s kulturo napredujemo, rastemo, se bogatimo in postajamo boljši. In čeravno so zdaj zaradi pandemije novega koronavirusa zaprte, pouk in ostale dejavnosti kljub temu potekajo nadaljavo. Ampak, kot pravi pesnik Valentin Vodnik, smo zauk prebrisane glave. Tako smo tudi pri pouku nadaljavo uspešni in ustvarjalni. Pretekli mesec ste to dokazali tudi s pisanjem pisem, danes to dokazujemo z virtualno prireditvijo ob kulturnem prazniku. Kultura in znanje vedno najdeta svojo pot. Niti slaba kakovost omrežja, hreščeči zvočniki in kamere, ki rado zamrznejo, nam ne pridejo do živega. Ker ga praznujemo virtualno, z varne razdalje, je letos praznik kulture drugačen, a še bolj pomemben.
Šola ni na preizkušnji zgolj kot posredovalnica znanja in kulture. Danes lahko že z nekaj pravilnimi kliki pridobimo želene informacije ali se s pomočjo uporabnih aplikacij in vadbenih materialov priučimo novih veščin. Bolj kot kadarkoli prej je danes šola na preizkušnji kot prostor prijateljstva. Prostor, kjer se stkejo in utrdijo najlepše vezi. Prostor, kjer gojimo strpnost, spoštovanje, dobro komunikacijo, zaupanje, sodelovanje in odgovornost. V času pandemije in pouka na daljavo je to še pomembnejše. Tako doma v odnosih z družinskimi člani, kot v odnosih med učitelji in učenci, moramo biti spoštljivi in strpni drug do drugega. Svoje delo moramo še naprej opravljati odgovorno in v sodelovanju z razumevajočimi starši. Vesela sem, da se vi, spoštovani učitelji in dragi učenci, tako uspešno vsak dan podate novemu znanju naproti. Da rešujete enačbe, potujete v vseh celinah, pišete spise, delate poskuse in skrbite za zdrav duh v zdravem telesu. Skupaj z ravnateljico Barbaro Trebižan sva neizmerno ponosni na vas in na vaše starše, ki vam stojijo ob strani in vam pomagajo, pa čeprav včasih ob kuhanju kosila, igranju z mlajšo sestrico ali pa kar v času službe sem tudi sami delajo od doma. To bodo spomini in zgodbice, ki jih boste pripovedovali svojim otrokom, kako ste včasih učiteljico utišali ali pa jo zamrznili na zaslonu. Šolski zvonec se je po dolgem času spet oglasil, žal samo za nekatere. Vem, da tudi vsi ostali pogrešate skupinsko ustvarjanje, sošolce, učitelje pa simpatije šolskih hodnikov. Ampak to je že prvi korak, ki nam daje upanje. Verjamem, da bo tudi za vse ostale šola kmalu odprla svoja vrata. Do takrat pa ostanite še naprej radovedni, iščite znanje in vztrajajte. Ob kulturnem prazniku pa ne pozabite na dobro knjigo. Poglejte si kakšen film, obiščite virtualno gledališče, mogoče pa tudi muzej. Verjamem, da bomo to kmalu storili skupaj. Kajti kultura sem jaz, si ti, smo mi vsi. Se vidimo kmalu.